poletje radi doživeli nekoliko drugačno kopanje sredi neokrnjene narave, vam svetujemo ekoterme snovi. Zakaj pa boste videli? Danes smo v termah Snovik, najvišje ležečih termah v Sloveniji, na ročju Kamniško-Savinjskih Alp. Vizija term Snovik je že od samega začetka, da želimo imeti okolju prijazni, energetsko varčni in pa seveda atraktivni in prijazni do naših obiskovalcev. Ja, zagotovo, da z načrtnim delom, z dobrim sodelavcem, z neprestanem izobraževanjem in pa seveda s sledenjem trendom in ciljem, ki so z tovrstni turizem aktualni. Naša dva osnovna aduta sta termalna, zdravilna voda, visoko kvalitetna pitna voda in pa seveda neokrnjena snoviška delinica. Zato imamo do tega še poseben odnos in seveda vse aktivnosti vodimo v tem smislu. Smo energetsko učinkoviti, da smo 100% na obnovljivih virih energije, kar se tiče porabe toplotne energije, da imamo ločene odpadke, da imamo varčne sijalke, da imamo biološko čistilno napravo, da pač tudi hrana temu sledi, da je en del tudi biohrane. Skratka, cela zgodba je zasnovana tako, da smo čim bolj trajnostno naravnani in pa seveda okolju prijazni. Zagotovo naša osnovna ponudba so rekreacijski bazeni preko 1000 kvadratnih metrov vodnih površin, notranji pokritek kot so zunanji, od 27 zunanji do 29 stopinj in notranji 32 stopinj, potem v poletnem času zelo atraktivni tobogani. Glede animacije imamo pester animacijski program za družine, za otroke, vodne telovadbe, ustvarjalne delavnice, aerobika v vodi poteka, prav tako organiziramo vodno telovadbo. Za najmlajše pa vsako soboto pride v terme naš palček Snoviček. Trajnostni razvoj pomeni, da smo tudi izredno naravnani v sodelovanju z okoljem. Tu zelo dobro sodelujemo s turističnim društvom Topinska dolina in ostalimi društvi, Zavodom za turizem Kamnik, Veliko planino, tako da imamo kar številne prireditve. V začetku meseca julija, 5. julija natančno, je že 12. tekmovanje kuharjev o pripravi disku strvi. Potem je mister Terem Snovik, potem je tridnevna etnološka prireditev, nekoč je bilo v Topinski dolini, 25. avgusta po 20 let, ko smo prvič predstavili to podjetniško zamisel, kako bi to že več desetletji poznano termalno vodo koristili za turistične, podjetniške namene, no in to danes lahko ugotovimo, da mi je tudi uspelo. Če vas je prekrasna narava, dobra hrana in ponudba Term Snovik prepričala, ne pozabite zanje glasovati v akciji Naj kopališče.